Dobro, ali si skupi, jaz sem Luka Markošek in hotel sem sam povedati, danes je dober dan, za kotko mišim, ker sem se kom izbudil, imam zelo slab dan že zdaj, polal sem se s kavo, sred noči sem imel krč in se ga nisem mogel rešiti, o, slabo, pa še muskel fiber imam čisto vse posod, tako da bom probal čim več danes narediti, tako da ja, se vidimo gor na spočiši. Da ne bo prekratk vlog spet, gremo na bazen. Zdaj ne gremo v ta bazen, zdaj gremo kja Hjošti, tako da se vidimo tam. Luka Markošek in kot vidite, je konc dneva, žal, tele dneve tu hit mine, jaz ne vem, jaz ne smučiš, spohnoč ne moram posnjet, pa je že konc, poleg tega, leta nos, oh my god, leta nos, tukaj zažgam, pa leto, zdaj kot da imam fucking arabsko brado, oh, v glavnem, upam ne sto živa na tem videu, ti res, nimam kaj drugega reči, zabavil sem se, upam ne ste se vi, in
Hvala lepa, ker ste gledali. Če vam je bilo všeč, lajkite in subscribe se in se vidimo naslednjič. Adio! I'll be smoking on that.